Spoštovane gledalke, dragi gledalci, ljubiteljice in ljubitelji športa, dobro večer in dobrodošli v še enem tretjem polčasu. Jutri se bo končalo moško rokometno državno prvenstvo. V dvorani Zlatorog se bodo predstavili tudi člani šampionske zasedbe iz leta 2004, ki so s celjskim klubom postali evropski klubski prvaki. V rubriki V središču tudi o končnici košarkarskega državnega prvenstva. Prvenstvo je sicer že zaključeno za vseh pet moštev z Celjskega. Ostanite v naši družbi. V rokometnem klubu Celje Pivovarna Laško letos ne morejo biti zadovoljni z rezultati članskega moštva, ki je ostalo brez domačih lovorik in brez zmage v skupinskem delu Lige prvakov. Veliko bolj uspešne so bile mlajše selekcije. Mladinci in kadeti so osvojili naslov državnih prvakov. Mladinci in kadeti so konec prejšnjega tedna zaključili državno prvenstvo in se razveselili zlatih medalj za osvojeni prvi mesti. Kadetsko moštvo je v letošnji sezoni vodil Peter Novak, mladinsko večji del sezone Klemen Luzar, v zadnjem delu pa Sebastian Oblak. Moram reči, da jaz sem prišel pomagati zadnji mesec pa pol, ko je Klemen Luzar prevzel člansko ekipo. Smo se v klubu dogovorili, da prevzamem, pomagam tole. Moram reči, da mi je bilo čas delati s tem fantim, da so res, vidi se, da imajo veliko znanja. Bilo je malo težko, ena tekma v Slovenjgradcu smo mogli zmagati, da smo potrdili naslov državnega prvaka. Potem pa je bilo te štiri tekme dosti lažje, da so lahko vsi fantje dobili priložnost in se pravim, jaz zahvaljujem klubu za zaupanje, pa fantem in vsem tule, da so res pripravili lep spektakl za zadnjo tekmo, tako da to je z moje strani. Pa rečem, da smo lahko zelo ponosni, no, da smo s kadetsko ekipo osvojili naslov državnega prvaka. Fantje so pokazali, da so z pravega testa, tako da nekako se za rokometni podmladek v Celju ni bat, tudi za naprej. Mislim, da od zadnjih prihaja par generacij, ki so zelo, zelo dobri fantje. No. Znotraj teh fantov imamo nekih zelo, zelo potencialnih fantov, ki mislim, da bojo v prihodnjem kar koval slovenski rokomet. Z rezultatskega vidika ocenjujem kot zelo uspešno, sicer pa ni zdaj ravno rezultat tisti, ki je vedno kaže, ali je delo uspešno ali ne. Mi smo si že par let nazaj zadali druge cilje, se pravi primarni cilje vzgoje igralcev za našo člansko ekipo. Vemo pa, da če imamo dobre igralce, imeli tudi dobre tekmovalne rezultate. Ne. Tako da smo v letošnji sezoni osvojili dva naslova s kadeti, z mladinci. Povečali smo število reprezentantov v reprezentančnih selekcijah. Vključili smo kar nekaj igralcev v našo člansko ekipo, tako da jaz ocenjujem kot delo mladinskega pogona kot zelo uspešno. Z dosežki mlajših selekcij v letošnji sezoni so zelo zadovoljni tudi v vodstvu celjskega kluba. Na prvem mestu velike čestitke celotni stroki v mladinske akademiji, izjemni dosežki iz tekmovalnega vidika, tako preusem pri mladincih kot kadetih. Seveda to so tudi še mlajše kategorije, ampak pomembno je spostaviti, da seveda lepo je vidjeti osvojitev prvega mesta. Pomembno pa je, da se nam razvijajo posamezni igralci in to je seveda delo ne samo trenerjev, ki jih imajo potem čisto na koncu, ampak vseh, ki so jih pomagali uzgojiti. Tako da čestitke in zahvala celotni stroki, ki je te fante vzgajala skozi leta. Po mnenju vseh trenerjev imajo v klubu v mladinskih in kadetskih vrstah kar nekaj zelo perspektivnih rokometašev, ki bodo v prihodnjih letih nosilci igre celjskega kluba in slovenske reprezentance. Kot vidite, je ta generacija res perspektivna, dosti teh fantov je že kar v članski ekipi, enih par igra tudi vidno vlogo tam, tako da mislim, da z naslednjim letom bojo te fantje vsi že priključeni prvi ekipi ali večinoma, mogoče kjeri še jih bojo šli na kakšno posojo, da se potem vrnejo čez leto še boljši, močnejši in jaz mislim, da v Celju se nam ni treba bati za podmladek in v Celju se bo vedno igral rokomet in to smo danes in v petek kadeti dokazali in jaz, se pravi, mene ni strah. Generacija je taka mešana, ne, se pravi, ne glede na to, da so sestavljajo mladinsko kategorijo fanti stari leta 2004 in mlajši. Mi teh 2004 letnikov niti nimamo veliko, imamo več teh mlajših od 2-5 na vzdolj. Gre za perspektivne fante, ampak to je v bistvu
šele nek začetek tiste resne profesionalne poti in jaz verjamem, da bo v naslednjih letih članska ekipa Celja sestavljena z več teh naših domačih igralcev. Kapetan mladinskega moštva Majmar Guč je bil v večjem delu letošnje sezone že zelo pomemben člen članskega moštva. Dolgoročne pogodbe s klubom sklenilo še 5 mladinskih reprezentantov. Jaz sem za letošnjo sezono zelo zadovoljen, kako se tudi vidi, plačen trud, smo bili na koncu prvi. Podpis članom je pač bil en dokaz, da dobro delam, da še pač moram tako nadaljevati. Cilj je, še imam vedno zastavljene visoke, treba jih dosežiti. Za mladinsko ekipo sem zelo zadovoljen, da smo pač postali državni prvaki. Letošnja sezona je bila po mojem mnenju zelo dobra sezona. Z mladinci smo si zasluženo prisvojili naslov državnih prvakov. Mi smo par spodrsljajo, par tekem, ko nam je malo padla koncentracija, pa se nam je to pol vrnal, ampak vse skupaj je bilo to zelo dobro. Zdi se mi, da zlata medalja zaslužena. Članski podpis me je velik pomeni, res rojen sem v Celju, rad igram za ta klub in z veseljem bom dal še naprej srce na igrišču. Vodja mladinskega pogona Klemen Luzar je po odstopu Alema Toskiča v zadnjem delu sezone vodil tudi člansko moštvo Celja Pivovarne Laško. Rezultatsko mogoče zdaj v zadnjih 2 tekmah nismo bili najboljši, je pa res, da je sezona recimo bila kar zahtevna, da če primerjamo recimo tisto prvo tekmo super pokalno z Ormožem, pa to zdajšnjo je bila sestava ekipe drugačna, igrali so drugi igralci. V končni fazi smo imeli včeraj na tekmi, recimo sta bila 2, ki sta še po letniku mladinca. Tako da ekipa je mlada, če se bo dobro delalo z njo, jaz verjamem, da bo v prihodnjih letih ponovno tam, kjer mora biti. Luzar v prihodnji sezoni ne bo sedel na klopi članskega moštva. Jaz ostajam kot vodja mladinskega pogona, mladinski trener in to je to. Mislim, da v prvem trenutku, v tem trenutku se treba zavedati in pogledati vse opcije in možnosti, ki so na trgu. In lahko pa povem to, da delo Klemna Luzarja kot vodje mladinske akademije ter seveda trenerja mladinske ekipe je zelo dobro in upamo in si želimo, da Klemen nadaljuje v tem delu tudi naprej. V celjskem klubu so pred dnevi objavili razpis za članskega trenerja za prihodnjo sezono. Lahko rečem, da imamo sladke skrbi, kar se tiče količine. Lahko rečem, da skozi takšen transparentni način, javni način, so se prijavili mogoče kandidati, ki sicer ne bi niti pomislili, da se prijavijo, tako da je zdaj na upravnem odboru oziroma nas v klubu, da se usedemo, pogledamo vse prijavljene in zberemo najbolj ustreznega kandidata, ki bo popeljal člansko ekipo v naslednjo obdobje. V soboto bodo letošnjo sezono zaključili tudi člani celjskega kluba. Ob 20. uri bodo v zadnjem prvenstvenem krogu gostili Škofljico. Srečanja se bodo udeležili tudi člani zlate celjske generacije, ki je pred 20 leti osvojila naslov evropskih prvakov. Prejšnji konec tedna pa se je končalo državno prvenstvo za rokometašice. 29. naslova prvakin se veselijo igralke Krima Mercatorja. Na drugem mestu je sezono končala ekipa Mlinotesta iz Ajdovščine, tretje mesto je pripadlo Litiji. Ta je v direktnem dvoboju za osvojitev 3. mesta v celjskem Golovcu z izidom 29-26 premagala ekipo z Dežele. Tekmo so bolje odprle gostujoče rokometašice, ki so v prvem polčasu, ki se je na koncu končal z neodločenim izidom 12-12, nekajkrat vodile s 3 goli razlike. V nadaljevanju je bil izid na zadnje izenačen na 24. V finišu so več zbranosti prikazale Litijanke, ki so si s to zmago zagotovile končno 3. mesto. V bistvu, prvo, da sam da povem, jaz sem ful vesela in ponosna na svojo ekipo, da smo sploh igrale oziroma imele možnost igrati končnico v letošnji sezoni. Glede na vse poškodbe in vse ostale težave, ki smo jih v bistvu imeli skozi celo sezono. Danes pa se mi zdi, da je bilo v bistvu ključnega pomena neke izkušnje, večja zbranost Litijank. Mi smo imeli tudi dosti izgubljenih žog, predvsem v napadu. Mogoče bi lahko v obrambi kdaj malo bolje odigrala, ampak na žalost. Mislim, čestitam Litiji, mislim, da je zasluženo dan zmagala. Jaz pa, kot sem že rekla, sem zelo ponosna na svojo ekipo. Psihološkega vidika takšna tekma je zelo zahtevna. Igralke so v določenem delu
malo padle in naredile par nepotrebnih napak in spustile nasprotnika zraven, ampak pokazale so tudi v ključnih trenutkih, kar so že v zadnjem obdobju večkrat, da znajo tudi končnice igrati v svoje prid. Pristop mojih deklet je bil na vrhunski ravni, na tak način, one še niso rekle zadnje besede v tem prostoru in jim seveda iskreno čestitam ob tem, prav tako pa Celjankam, ki so odigrale tudi zelo dobro sezono. Najboljša uvrstitev Litije do letošnje sezone je bila peto mesto. Letos so poleg medalje v državnem prvenstvu prišle tudi do finala pokalnega tekmovanja. Seveda nam to pomeni ogromno, glede na to, da več kot peto mesto naš klub še ni uspel osvojiti. Poleg tega tretje mesta smo pa še v pokalu prišli v finale, tako da za nas je to res sanjska sezona. Celjanke so večji del tekme zaostajale, v drugem polčasu tudi že s petimi goli razlike, a se do konca tekme niso predale. Vete, koliko je to, recimo, v osmih minutih so v Ligi prvakov nadognali tudi 8-9 golov na Final Fourih v Ligi, finalu Lige prvakov, tako da to sem jaz s puncem tudi povedala, zelo smo verjeli v to, na koncu jaz mislim so odločili ene ali dve žoge oziroma ena ali dve odbrambe. Kot sem povedala, zelo bi mogli biti vsi učinkoviti na 120%, da bi nam danes to uspelo. Litiji čestitam. Imajo dobro ekipo, široko ekipo, ki je že 5-6 let skupaj, veliko igralk za zamenjavo. Jaz pa še enkrat ponavljam, zelo ponosna in čestitam vsem nas na našo ekipo, da smo zdržali prvo, da smo odigrali brez poškodb do konca sezone ta dva meseca in pa, da smo prikazali v Celju lepo predstavo. V celjskem klubu so se skozi sezono soočali s številnimi kadrovskimi težavami, saj na niti eni tekmi v sezoni niso nastopili v popolni postavi. Težka je bila, polno pretresi, velik različnih okoliščin, že med samo sezono so nam v bistvu zmanjkala ena cela postava, oziroma smo z -6 igralkami igrali zdaj zadnja dva meseca. Že pred sezono smo štartali z -17 igralkam glede na lansko sezono, tako da res drastična pomladitev ekipe, ampak ne glede na to, smo bili zelo skromni na začetku sezone, napovedovali nismo nič, samo želeli smo si boriti in prikazati celjsko hitro igro, kjer nas je krasila tudi v zadnjih letih. Jaz mislim, da nam je to zelo lepo uspelo. Super uvrstitev, super sem ponosna na to, da smo se uvrstili med prve štiri in da smo se zelo dostojno borili za vrh in z največjimi velikani. Zakaj več je zmanjkalo mogoče danes, kakšna igralka ali pa 100% učinkovitost, bi rekla, naših igralk, ampak zelo sem ponosna, no, tudi na našo tekmo, na današnjo občinstvo. Zelo veliko jih je prišlo v dvorano. Lepa tekma, lepa za pogledati, lepa za nek zagon za to mlado celjsko ekipo. In čeprav so zelo res žalostne igralke in vsi mi, ker pač nas je mogoče ločila ena, dve žoge v kritičnih minutah, ampak vem, da po koncu, ko se bojo glave ohladile, bomo s ponosom gledali nazaj na to sezono. Sem ponosna čist na vsako punco v tej ekipi, na ves strokovni štab, ki smo ga imeli, ki so nas v bistvu podpirali celo sezono, da smo lahko trenirale. Mislim, da na začetku sezone nihče v Sloveniji ni upal staviti na to, da bomo Celjanke letos igrale končnico, ampak smo dokazali, da tukaj ni v bistvu pomembna kvantiteta, ampak je kvaliteta. Pred letošnjo sezono je v celjskem klubu prišlo do občutnega igralskega osipa in menjave generacij. Trenerka Miša Marinček-Ribežl si želi, da bi letošnja ekipa ostala skupaj tudi za prihodnje sezone. Glede na to, da je cela generacija lani starejši, ki so ustrajali 8, 9, 10 let v tem Celju v članski ekipi, prenehala oziroma si ustvarila družino oziroma šla v bolj poslovne vode, je bil osip nekak mehek način, ne zaradi celjskega kluba, ampak zaradi drugih žel v življenju, ko prideš na neko točko. Sedaj pa so se zgodile poškodbe ne toliko v klubskih prostorih, ampak recimo na šolskem prvenstvu, različne bolezni, različne okoliščine,
okoliščine. Tako da, veste, naše igralke tekmujejo tudi, so zelo uspešne v šoli, tekmujejo na šolskih področjih, na mladinskem nivoju, tako da zelo je bilo težko komponirati celo sezono. Jaz bi si želela, če mene sprašujete iz vidika trenerja, da se ta ekipa zdrži, je mlada ekipa, da se delajo dolgoročni plani na tej ekipi, pokazalo so, da zmorejo, da so prevzele breme na sebe te članske ekipe in pa seveda moja želja dodati nekaj igralk, saj vemo, da širina skozi celo sezono na klop je zelo pomembna. Čeprav sta od dviga pokala za osvojeni drugi naslov nogometnih državnih prvakov minila že več kot dva tedna, navdušenje med celjskimi privrženci nogometa ne pojenja. Šampionski pokal je v preteklih dneh gostoval v največjem nakupovalnem središču v regiji, kjer so bili nekateri nogometaši celjskega kluba obiskovalcem na voljo tudi za fotografiranje. Obiskovalci največjega nakupovalnega središča v regiji so imeli priložnost pokal prvakov prvič videti od blizu in se z njim fotografirati. V City centru Celje smo ponosni, da je pokal danes tukaj pri nas. Čestitke seveda nogometnemu klubu Celje, ki ga tudi sicer podpiramo. Državni prvak je le, biti državni prvak je nekaj posebnega, tako da se veselimo, da je pokal v Celju, da je danes pri nas, da si ga lahko obiskovalci ogledajo. Veliko je prišlo tudi mladih in upam, da koga navdušimo za nogomet. Privrženci celjskega kluba so bili nad možnostjo druženja z nogometaši in fotografiranja šampionskim pokalom navdušeni. Podobno, kot so bili v tej sezoni navdušeni s predstavami Celjanov. Živel sem v lepem številu, veliko publike je bilo in mi je vesel se to, ko smo drugič dosegli to. In se fajn počutim, in Celjani smo nos ponosni na ta šport, ko smo ga dosegli. Veličastno, slavnostno, veliko občinstva je bilo, to mi je bilo najbolj, mi je ostalo v spominu. Tudi Rijera mi je bil od začetka, ko je naredil veliko prednost, dober trener. Zelo dober. Najboljše pa je bilo, da sem doživela še videti pokal, pa se slikati in da sem videla, kako smo dvignali pokal. Kaj pa si ti želiš še enkrat doseči v nogometu? Tudi, prvak, da bi bila prvaka Slovenije. Po dvigu zmagovitega pokala so imeli celjski nogometaši veliko podobnih prijetnih opravil, kot je bilo tole v City centru. To so lepe stvari, rad se deležim tega, zaradi sami navijačev, tako kot se rekel, lepe stvari. Drugi naslov v zgodovini kluba so v celjskem klubu pošteno proslavili. Veliko neprespanih noči, odlična fešta, mislim, da po dolgi naporni sezoni smo zaslužili tudi malo oddiha. Kapetan celjskega moštva Denis Popovič upa, da so letošnje igre Celjanov dokončno prebudile celjske navijače, ki so na zadnjih dveh tekmah lepo napolnili tribune Arene Zdežele. Ja, upajmo, upajmo. Zadnje dve domače tekmi so dober pokazatelj, da lahko navijači pride tudi na nogometne tekme. Mislim, da z tem naslovom smo dokazali, da tudi v Celje gramo nogomet in zdaj treba samo nadaljevati v tem ritmu in upamo na čim večjo podporo. Mitim predstavlja enostavno uporabniško videokonferenčno orodje, ki omogoča hitro in zanesljivo komunikacijo tako znotraj, kakor zunaj vaše organizacije. Omogoča vam organiziranje projektnih skupin, snemanje konferenc, glasovanje ter beleženje in shranjevanje podatkov. Je orodje, ki predstavlja idealno rešitev pri sodobnem načinu vodenja ter komunikaciji tako s partnerji, strankami kot tudi zaposlenimi. Delovanje sistema pa spoštuje vse predpise o varnosti podatkov, saj vsi podatki, s katerimi upravljate, ostanejo v vaši državi. V kombinaciji s pametno tablo Novatel Clever Touch pa postane orodje Mitim resnično popolno. Pametna tabla namreč omogoča pisanje, risanje in prikaz interaktivnih vsebin, ki jih s pomočjo orodja Mitim delite neposredno v videokonferenčnem pogovoru. Ob tej izjemni kombinaciji orodja Mitima in pametne table Clever Touch bo deljenje vsebin ter poslovno komuniciranje postalo res enostavno in brezskrbno. Cinkarna Celje je zgodba o uspešnem delu, hitrem odzivanju na zahteve trga in iskanju novih priložnosti. In je zgodba, ki jo delimo s Celjem.
Športniki, ki nizate uspeh za uspehom. Z mladimi, ki že 10 let ustvarjate v natečajih ali prihajate po prve delovne izkušnje. S tistimi, ki skrbite za kulturno zavest ali pomagate ljudem v stiskah. V letu 2018 smo praznovali 145. obletnico delovanja podjetja, ki je zavidljiv, visok jubilej, vreden pozornosti. Obeležili smo ga s postavitvijo razstave v Muzeju novejše zgodovine v Celju. Naša najnovejša tehnološka oprema, vlaganje v razvoj in skladno s sodobnimi smernicami nas navdihujeta, da bomo tudi v prihodnje ustvarjali za boljši jutri vseh. Mesarstvo Čas vam v lastni mesnici na Savinjski cesti 77 v Žalcu ponuja meso in mesne izdelke. Poleg svinskega, govejega in telečega mesa nudijo tudi domačo perutnino. Iz lastne proizvodnje priporočajo hrenovke, pečenice, krvavice in domače klobase. Po naročilu vam pripravijo tudi narezke različnih vrst, kanapeje in druge prigrizke. Za posebne priložnosti organizirajo manjše in večje cateringe na vaši lokaciji z izbrano ponudbo domačih mesnin. Čas je zlato in dobro meso. 3, 2, 1, zdaj! Odprte so prijave za 7. Afroditin tek Štajerskim valom. Tečemo v soboto, 1. junija v Rogaški Slatini. Ujemi ugodnejše predprijave na protime.si. Bodimo aktivni v svoji koži. Kozmetika Afrodita in Štajerski val. Mesec športa v Celju od 6. maja do 2. junija. Preizkusite se lahko v 26 različnih športnih panogah. Udeležba na vseh aktivnostih je brezplačna. Informacije in prijave na www.szc.si. Športajmo skupaj! Takole, drage gledalke, spoštovani gledalci, po oglasih smo nazaj v srednjem delu v središču, tokrat ga bomo namenili košarki, kajti danes se je začela finalna serija 33. državnega prvenstva za košarkarje. V njej moči merita domžalski Helios in ljubljanska CD-vita Olimpija, tudi prvi favorit seveda letošnjega državnega prvenstva. Za klube z Celjskega je sezona že končana, najviše med njimi. Na 5. mestu po rednem delu in na končnem 6., če prištejemo zraven še ljubljansko Olimpijo, pa ga končujejo košarkari po četrtka. Njihov trener Davor Brečko je zdaj moj sogovornik v rubriki v središču. Dobar dan, dobrodošli. Lepo. Čestitke, najprej seveda še ena uspešna sezona, rezultati na nivoju prejšnjih, čeprav tokrat s precej pomlajeno zasedbo in pa s precej nižjim proračunom kot prejšnja leta. Res je, zgodovina našega kluba je seveda v prvi ligi kratka, nekih 5 sezon. V zadnjih letih res smo nanizali odlične rezultate. Mislim, da smo vsako leto ali najmanj četrt finale oziroma prejšnje leto tudi pol finale, tako da mislim, da smo naredili velik posel, da gremo v nekem trendu. Tudi to je moja želja, da, tako ste omenili, lanske sezone smo znižali proračun, pomladili ekipo, mislim, da smo bili eni najmlajših v ligi in ustvarili res vrhunske rezultate, predvsem pa smo lansirali ogromno teh mladih igralcev, kar mislim, da je tudi naše poslanstvo vseh teh klubov in moramo nadaljevati ta cilj naprej. 5. mesto po rednem delu, najvišje od predstavnikov z Celjskega pred sezono, verjetno, če bi vam kdo to ponudil, bi takoj sprejeli. Res je, mislim, da je bil štart zelo slab, čeprav sem se zavedal, da rezultati bojo prišli, mislim, smo štartali 8 porazov, 2 zmage, ekipa je bila, ogrodje ekipe se je seveda razamenjalo totalno, postavili smo nove nosilce, 100 imenov, ki prejšnjo sezono je v bistvu samo treniral, se kalil, je postal letos nosilec igre z 22 leti in pokazal velik talent, da smo delali dobro z njim, tako da mislim, da smo naredili res odličen posel, pomladili in dali nove nosilce, tudi ta Igor Strugar se je pokazal kot dobra naložba in to me zelo veseli. Že ste omenili nekaj posameznikov, zdaj na eni strani seveda nekaj izkušen, tu je predvsem Simo Atanacković izstopal, na drugi strani pa ti igralci, predvsem Stojmenov in pa Struger, ki sta zelo opozorila nas, tudi če gledava celotno ligo. Res je, mislim, tukaj ne smem pozabiti na, jaz rečem, zlati kapetan Simo Atanacković, ki je
mi ja sodelujemo že zdaj, mislim, da četrto leto, sprejel je to neko mojo vizijo, res je podaljšena roka, predvsem pri teh mladih, kar ni enostavno vsako sezono. Mislim, da vsako generacijo je, moramo biti iskreni, teže delati z mladimi. Imeli smo veliko potrpljenja, ti mladi fanti so imeli dosti svobode, tudi lahko so se dovolili kako napako več in na konto tega so se tudi lažje razvijali in pokazali nek svoj potencijal. Ampak res Simo je tukaj eden ključnih in tudi z veseljem lahko rečem, da tudi ostaja naslednjo sezono pri nas. Ne. Ja, v moštvu bo mogoče malce več kasneje. Zdaj poleg državnega prvenstva ste igrali tudi, mislim, da polfinale pokalnega tekmovanja v tej sezoni. Kaj? In pa zelo uspešni ste bili tudi spet v mlajših selekcijah. Medalja na državnem prvenstvu na zaključnem turnirju U20, kjer ste osvojili bronasto odličje. Res je, ja. Tudi pokal smo bili odlični letos. Predvsem pa me veseli ta medalja tretjega mesta v državnem prvenstvu U20. To je pa neki dokaz nekega dela, ki ga zadnjih pet let res vlagamo. Vsako leto smo redni udeleženci fajne leta, mislim, da to šesto, sedmi nastop na fajne leto. Leto smo kronali z res medaljo, ki ni lahko, predvsem pa zaradi tega, ker mi smo eden redkih, oziroma mislim, da edini, ki smo igrali z domačimi iz svojega okolja, vemo pa, da je Podčetrtek zelo majhno mesto, ne, in to si štejem res za en največjih uspehov in ta medalja je res nagrada za vse te mlade domače fante, ki so trdo delali in tudi mislim, da je ekstremen uspeh za tako majhen klub. Zdaj smo omenjala te rezultate, mlajša selekcija, člansko, to je seveda tista ena plat, kaj pa zdaj tista druga plat, pogoji, mislim na treniranje, strokovni štab, ne nazadnje tudi finance, kako vas spremljajo lokalni pokrovitelji in pa lokalna skupnost? Mislim, da skupnost je vedno dobro podpirala košarko, tukaj je predvsem občina Terme, ki so odlični sponzor, prej tudi Andrej Kitak, ki so res eden vodilnih konjev, da mi lahko delamo. Predvsem pa me veseli, da smo šli malo v drugo smer, ker je tudi moja filozofija, da smo predvsem delamo na pogojih. No? In tudi letos, čeprav smo imeli manjši proračun, je ključno, da mi vsak dan treniramo, da imamo dvorano na voljo, mislim, da smo en redkih, ki treniramo dvakrat na dan. Je to pomembno za vse igralce, predvsem mlade, orientirani smo na mlade, da jim odpiramo vrata, da jim pomagamo talentom, da gredo tudi seveda mogoče na višji nivo in tukaj smo res naredili velik korak. Tukaj je pomočnik Alen Fideršek, priključil se nam je letošnjo sezono tudi Boris Zrinski, ki je veliko ukrepitev za nasveti, z njegovimi statistikami, z pomaganjem pri skautingu, pri tehnologiji in tukaj smo naredili velik korak naprej. Ja, zdaj, če pogledava malce na splošno to državno prvenstvo 33. Ne vemo v tem trenutku, kdo bo državni prvak, ne, to bo sicer znano kmalo prihodnji teden. Dajete kakšne možnosti Heliosu ali bo Olimpija nekako upravičila vlogo favorita? Jaz sem na vseh izjavah že letos, mislim, da je Helios igral najbolj konstantno, dobro košarko. Mi smo z njimi, mislim, da se dobro kosali, žal smo tudi zadnjo tekmo, ki je bila v egalu v četrtfinalu, igrali brez Stojmenova, ki se je poškodoval. Helios, mislim, da imam šanse zaradi tega, ker Olimpija sigurno ni na pravem nivoju trenutno. Veliko stvari se pri njih dogaja, od zamenjave športnega direktorja do, mislim, da Olimpijino bedno od igralcev ni sigurno, ali bo ostal ali ne. Sigurno je kvaliteta Olimpije na višjem nivoju kot Helios, ampak mislim, da motiv pa neka želja je pa sigurno na Heliosovi strani. In mislim, da bo kar dober odpor Heliosa. Tako je zanima je Krka. Nekateri so pričakovali več od Novomeščanov, ki so ostali ponovno brez finala v ABA ligi zadnje mesto, ker pa zaradi širitve lige ostajajo ABA 1 ligaši. Res je, mi smo tudi s Krko dobro igrali, že vrsto let smo jim dobra, se mučijo z nami dosti. Krka seveda, mislim, da je ABA liga ni enostavna, mislim, da je imela premajhen roster, premalo igralcev, poškodbe so jih nečele in tudi mogoče ni bilo dosto kvalitete. Žal na srbski, črnogorski klubi, pa še kateri, že tudi v Bosni, prehitevajo po financah, po organizaciji in tukaj vidim kar velik problem, ker
Žal je, da smo mi manjši klubi se zelo približali tem večjim, kar pa ni nekaj v redu, ne? Sigurno ne. In tukaj se vidi, da so premajhni finančni vložki v te najboljše tri klube v Sloveniji. Če se osredotočiva na klube z Celjskega, ne, spet je to naše območje imelo pravzaprav polovico lige. Ne. Ja. Vsi klubi pa nekako od petega mesta pa potem navzdol, vi ste bili najviše. Mogoče en komentar teh klubov, ki smo jih tudi na naši televiziji še posebej podrobno spremljali, tudi številnimi neposrednimi prenosi. Res je tudi super je bilo to, da je bilo teh prenosov ogromno. Mislim, da se je dosti naredil na prepoznavnosti košarke, tudi publika se je vračala. Plus je sigurno za naše, vse te klube z našim načelom, da je atraktivno bolj, ker igramo vsako drugo kolo ali pa vsako kolo skoraj derbi. Mislim, da je po eni strani je plus, po drugi strani je z mojega vidika minus. Mogoče kdo jezen kdaj, ampak mislim, da je na naši regiji celo preveč klubov. Ne? Predvsem gledam iz stališča mladinskih pogonov, ker je vse posod kakšen zanimiv, ampak vse skupaj pa ne moramo narediti neko mlado perspektivno ekipo. Tukaj jaz vidim kar dosti minusa, ampak žal tako je in borimo se vsak za svoj košček ponosa in da se borimo za vsako točko. Ne. Žal bo eden od teh klubov šel v nižji rang, to je Polzela, ne, ki ima kar dolgo tradicijo, dolgo je igral v prvi ligi. Mogoče en vaš pogled, kaj se je leto zgodilo na Polzeli? A Polzela je sigurno en najbolj tradicionalnih klubov tukaj. Mislim, da ima res dolgo tradicijo. Mogoče, sigurno, napačen izbor mogoče igralcev, mogoče so malo prepozno odreagirali, na koncu so imeli vrhunsko ekipo, sigurno eno boljših v ligi, ampak mislim, da so mogoče malo zamudili. Ampak po drugi strani se je tudi, mislim, da zgodba Laškega letos en korak nazaj pa nazaj, naprej v prvo slovensko ligo, mogoče včasih ni nič narobe in mislim, da mene ni strah zapolzalo, da mislim, da se bo tudi jih malo vrla nazaj, mogoče s boljšimi temelji in sigurno jih vidim še dolgoročno v prvi ligi. Že ste omenili Laščane, ki bodo zapolnili to mesto Polzele, no in Celjska regija bo še vedno najbolj daleč, najbolj številčna. Imela bo spet pet prvoligašev, kar v odstotkih pomeni 50% lige. Laško se je vrnil nazaj. Mislim, da so tudi temelji ostali od prve lige in sistem in pogoj in sigurno sem vesel, da so se vrnili nazaj. Tudi Laško ima neko tradicijo, so igrali na najvišjih nivojih. Lani so dali šanso dosti mladim igralcem, ki bojo drugo leto sigurno morali dobiti priložnost, tako kot je v vseh naših klubih. In mislim, upam, da bojo vsi klubi dosti pametni, da naša regija spremenila mišljenje, da ne bomo tekmovali s tujce, ampak da bomo probali čim bolj pomlevati, delati z mladimi, kaj to je magnet sigurno za gledalce v tem okolju in da sprejmemo neko vlogo, da pomagamo mladim in da ne tekmujemo samo za eno zmago gor, četrto, peto mesto, mislim, da ne vidim velikega smisla več. Generalna ocena tega prvenstva, že ste nekaj rekli prej o kvaliteti, vedno so te ocene primerjave, vi ste dolgo že na tej sceni, kaj lahko rečete, čem je mogoče bila ta sezona zdaj drugačna, posebna, bolj kvalitetna, manj kvalitetna od prejšnjih? Predvsem vidim na prepoznavnosti, mislim, da je bilo dosti teh prenosov, iz leta v leti veliko boljše, medijska pokritost tudi z vašo televizijo, dosti intervjujev, dosti je teh promocij. Tukaj vidim veliko prednost, publika se vrača v dvorane, kar mi je všeč. In mislim, da tudi dosti mladih je bilo več, tudi od Šentjurja do vseh teh klubov, smo začeli devati mladim šanso in tukaj vidim edino pravo pot. Kajti za iskreno povedano, finančna situacija v vseh klubih, mi žal ne moramo pripeljati ekstremnih dobrih tujcev, tako kot je bilo včasih, da bi bili dodana vrednost, mislim pa, da kako sem rekel, finančna moč ostalih iz drugih regij je prevelika in si ne moramo preveč od kvalitetnih tujcev, pripeljamo pa neki umestno varianto, kar ni dobro za slovensko košarko.
Prej ste že načeli temo naših klubov na mednarodni sceni, ne? Zdaj, če odmisliva Evropski pokal in Olimpijo, ki tam letos ni bila na žalost uspešna, se zdi, kot da nekako izgubljamo dah, korak tudi z regionalno ligo, torej s tem prostorom nekdanje Jugoslavije, ne? Krka je bila zadnja, Olimpija tudi zaostala za cilji, tudi klubi v ABA 2 ligi niso letos naredili kakšnega posebnega rezultata. Sigurno, mi smo mislili vsi, Olimpija je zdaj kazala dobro organizacijo pred sezono, oziroma že par let, mislimo, da so to veliki vložki, ne vem, 6-7 milijonov, ampak realno ne dohajamo in mislim, da bo treba spremeniti kalup. To, kot sem prej govoril za naše klube, bo morala tudi Olimpija, kajti sigurno, kako sem prej rekel, finančno nas prehitevajo vse regije, zdaj iskreno, tisti igralci, ki so bili v Olimpiji, mladi bi verjetno morali igrati v ABA 2 ligi, ne? Ne vem, v Heliosu, mogoče v Krki in tukaj zdaj primankuje in kvalitete, žal mladi, neki talentirani igralci hodijo v Srbijo, v Mego, v Španijo in mislim, da tukaj Olimpija bo morala narediti nek reset, uložiti te mlade fante na dolgi rok, trenirati z njimi, resetirati, delati in mislim, da bo potem čas pokazal in mislim, da bo to edina prava pot. Če se vrnemo na početrtek in pogledamo naprej, najprej, kakšen je vaš status, če vas prav razumem, ostajate? Ja, mislim, da smo v tem tednu smo se dogovorili še za sodelovanje naprej. Ekipo, tako kot sem rekel, smo se odločili, da še bolj pomladimo. Poskušali bomo pripeljati še kakšnega mladega igralca, smo v dogovoru že z nekaterimi. Kar je meni najbolj pomembno je, kar lahko zdaj rečem, da je Simo Atanacković kot kapetan ekipe ostaja v klubu, kar je za moj pomen najbolj pomembna stvar. Z vsem ostalimi se dogovarjamo, pod pogodbo je še Igor Strugar in Aleksandar Stojmenov. Za njih so pokazali interes nekateri klubi iz tujine kot domači, tako da tukaj čakamo na odgovor teh in pa ekipo bomo sestavili sigurno v tej smeri, kot sem rekel, za mladimi, tukaj Škorjanci in s temi smo še v dogovoru in to je ta pot. Poleg Atanackovića je še kakšen košarkar, za katerega že lahko potrdite, da zanesljivo ostaja v moštvu? Trenutno je Žiga Švigl sigurno kot domačin ostaja, za ostale pa tukaj so neko teti igralci, ki so pod pogodbo, v parih dnevih pa bomo rešili tudi z vsemi temi mladimi in da gremo naprej. Če vas prav razumem, ukrepitve iščete predvsem na domačem trgu in predvsem med mladimi perspektivnimi igralci. Tako je. Tako je, iščemo samo nekih mlade igralce, ki jim bomo probali dati najboljše pogoje glede treninga, to, kar najbolj rabijo. Mislim, da je to edina stvar, ki jo moramo držati. Seveda, mogoče en, dva izkušena igralca, ko se Švigl, Simo Tanacković, dodali bomo še enega ali dva, ampak ogrodje ekipe bo izpod 23 let. Če gledava geografsko, ne, imamo pet klubov na Celjskem, tri na Gorenjskem, potem še Ljubljana, Domžale, je pa kar nekaj v Sloveniji vendarle teh črnih lis, ne, kjer pa košarka ni ravno na nekem resnem nivoju, Primorska, Prekmurje, Maribor, še kakšna regija bi se našla, Koroška recimo. Žal je, to so recimo Maribor je že bil kot prvoligaš, Koper je delal napake z previsokimi cilji, žal je bilo to ena dobra zgodba, kazala je na dobro zgodbo, čez noc je podrla, zato je treba, tako sem že prej za nas rekel, da je treba biti v nekem trendu, da treba biti pameten, da ne more skozi glavo skozit. Kar me veseli je, tudi spremljam drugo ligo, mislim, da bo drugo leto druga liga zelo zanimiva, kar je dobro za košarko, odpirajo se nove sredine kot je Grosuplje, Idrija, polne dvorane, tukaj je Vrhnika, ki je konstantno dela zadnje lete in tudi letos bila v, mislim, da polfinalu, tukaj bo Celje, Portoroš, mislim, da bo zelo zanimiva liga, Polzela, ki bo magnet in mislim, da bo drugo leto zanimiva druga liga in upam, da bo tudi druga liga začela malo drugače razmišljati, skrbi me, da so nekateri klubi se odločili za tri treninge na teden, dva treninga na teden in to je slabo za mlade igralce. Ne? In žal mislim, da moramo tukaj spremeniti miselnost, da morajo vsi klubi tudi v drugi ligi trenirati vsak dan,
kaj ti potem ti mladi ne bodo šli v pravo smer. In tukaj vidim edino napako in mislim, da bi morali v drugi ligi tudi drugače razmišljati in je to te smeri, da pomagajo tem mladim, kateri ne morejo v prvi lig, mogoče pri 18 igra, 19, mi smo tudi posodili v Celje dva igralca, ki sta se dobro izkazala, Boršič in Škorjanska sta bila tudi med vodilnimi igralci in to je edina pravilna pot, ampak rabijo pa v vseh teh klubih, da trenirajo dosti količinsko, da ne padejo v neki kvaliteti. Luka Dončić, članska reprezentanca, pokrivajo marsikaj, ne, v zadnjih letih košarka je predvsem po zaslugi Luke, ne, če smo odkriti, zelo popularna v Sloveniji, ta klubska scena nekoliko šepa gledano mednarodno, kam torej gre po vašem mnenju slovenska košarka, kaj se nam obeta v prihodnjih letih? Mislim, da Luka Dončić nas rešuje, to je sigurno, ampak on kot sam, mislim, upam, da se nisem zmotil, ampak mislim, da Hrvaška košarkaška zveza je pomagala finančno neverjetno klubom, ker tudi vidim sosednji Zabok, ki je izjemno, ima izjemen roster na konto tega. Mislim, da zveza na trenutke, mislim, da imamo premajhen support, ne, da se preveč držimo to Luka, upam, da bo Luka čim dalj časa lahko vlekel to, ampak na te stvari se treba pripraviti. Mi moramo nekako začiti te mlade, ampak tukaj je sigurno Olimpija, ki bo mogla prevzeti, da nam ne ohajajo mladi igralci, ker mi vidimo samo dobre produkte, enega, dva, tri, ki so v Megi uspeli. Pozabljamo pa, da je veliko teh nekih fantov tudi iz te okolice, ki probajo v neko Španijo, v neke akademije, ki niso toliko preznane in se tudi vračajo oziroma zaključujejo košarkaško kariero. In bomo morali res na tem dosti narediti, da bomo zadržali te mlade talente, predvsem pa je to naloga tudi pomoči zveze in pa teh vodilnih klubov, da bo spremenili miselnost, ker druge poti ne bo. Davor Brečko, hvala za obisk, še enkrat čestitke za dobro sezono, upajmo, da vam spet uspe sestaviti dobro moštvo in da boste tudi v prihodnji sezoni uspešni. Hvala. Spoštovani gledalke, dragi gledalci, s tem smo do konca pripeljali nocojšnji tretji polčas. Hvala, ker ste bili v naši družbi. Lep vikend voščim in nasvidanje ponovno prihodni petek. Lepo se imejte in lahko noč.